Zdaj, za rešiti gužvo na primorki, bi lahko pa mi obratno naredili. Mi bi pa lahko rekli, da je morski pes v Piranskem zalivu. In to strašen. Sam klinc, ki vas poznam, vi bi še bolj drl proti obali zaradi tistih par ušivih storijev, ki bi naredili. V te dni boste verjetno pogosteje kot običajno slišali, da se namesto avtomobil, če je le mogoče, usedite na kolo. Na krajše razdalje pa strumnim korakom. No, zdaj pa še to. Ampak kakšne možnosti okolju prijaznega transporta pa imajo potem ne Primorci, da pridejo na morje? Verjetno ne s kolesom oziroma s strumnim korakom. Dva dneva sta mim, kje smo? Pri Postojni. Dejmo pogledati, na voljo so, na primer, avstro-ogrska železnica, pa... To so nam električen avto, za po mesto, drugače pa vedno peš, kolo ali pa električni skiro. A, še električni skiro, okej. Ta tip ima električen avto za po mesto, za na morje pa električni skiro. Zanimiv. Se pravi, on je tista baraba, ki me prehiteva po desni. In kaj pravijo strokovnjaki? Imamo električne avtomobile, skiroje, kolesa. Ful se bo dogajalo, imamo cele poligon, ki se lih kar gradi, bo spretnostne vožnje, bo dirka s poganjavčki. A, to je pa še nadgradnja električnega skiroja, poganjavčki. Te ideje o zeleni mobilnosti so vse boljše. Čeprav na smučanje bo pa problem iti. Kam se na poganjavčku truga namontira? A imamo na razpolago kaj, na kar bi pa lahko drugo našraufali? Obiskovalci so lahko pobližje spoznali tudi prav posebno električno vozilo, ki do danes še ni bilo predstavljeno. Zdaj, to električno vozilo meni zgleda, da mi sem bližji auspuhu dunga pred menoj. Tako da, a ni resno. Nekatere ideje o trajnostnem prevozu so boljše na papirju. Imamo pa strokovnjaka, ki je to povedal bolj učeno. Pristop do obnovljivih virov energije z načinom pristopa od spodaj navzgor in v okviru katerega projekta je ustanovljen tudi študentski energetski klub, kamor vabimo vse študente za njihov aktivni pristop v zeleni tranziciji. Čeprav tudi na papirju, ni to enostavno. Jaz ga nisem nič razumel. Pristop do zelene energije je pristop od zgoraj navzgor. Ha? Tok smisla je v tem, kar govori, kar v mailingih od ministrice Stojmenove Duhove. Od tiste za digitalizacijo. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook. Tako da, le urno, le urno.